Pozdravljeni na kanalu Albert in Leonida Margole. Današnji posnetek bo še eden iz sklopa posnetkov odgovori na vprašanja z predavanja na pozitivni psihologiji. Predavanje je nosilo naslov Trenutki, ki štejejo v vzgoji in vam ga bom prelepla od spodaj v opis, ki ga še vedno lahko pogledate. To je pa tako tipično vprašanje staršev najstnikov. Združila sem veliko vprašanj staršev skupaj na temo moj najstnik se zaklepa, moj najstnik se ne zaklepa, zapira v sobo, moj najstnik se zapira vase, ne pove mi več, noč pri nas doma je postalo čudno vzdušje, s partnerjem se ne strinjava v zvezi s tem, skozi visi na telefonu in tako naprej. Teh vprašanj je bilo zelo veliko, ampak so v bistvu vsa nosila to rdečo nit. Kaj se zgodi, ko najstnik, recimo dajmo vzeti 13-letnika ali pa 13-letnico, preprosto preneha biti v tako tesnem stiku z nami, kot je bil še do včeraj mogoče. A ne, ker tudi jaz v najni knjigi Štekani najstniki pišem o tem, da puberteta pride v trenutku, da to ne pride počas, da mislimo, da smo pripravljeni, pa nikoli nismo pripravljeni. Tako da ja, dajmo vzeti eno tako štiričlansko družino, ki ima pač uspone in padce v odnosih, tako tako povprečno običajno družino, ki nekak se trudi, da bi jim bilo fajn skup. In 13-letnica se začne zapirati v sobo. Starša te 13-letnice pa nimata najboljšega modela, tako kot večina nas, a ne, ni imela najboljšega modela, kako se v takih trenutkih odzivati, kako ravnati, kaj narediti. Recimo, da je oče tak, da kritizira, da se jezi, da jo hoče na silo ven, potem ona pride ven, potem mu spet nekaj ni prav, jo primerja z drugimi, ji učita, zakaj se ne druži več s svojim sestro, bratom, karkoli že ima. Skratka, skozi to napeto vzdušje, jaz se ga zelo spomnim iz našega obdobja najstništva. Po drugi strani je pa mama tista, ki se trudi, ki se ji oče zdi grob, pa se pol na očeta jezi, pa ima ta partnerske prepire zaradi v bistvu starševski vlog, kdo je bolj primeren, kdo je manj primeren, kdo je preveč grob, kdo je preveč, a ne, ti ga razvajaš, ti ga preveč kaznuješ in tako naprej. To so v bistvu zelo take tipične zgodbe. In potem se zgodi to, da oče zgublja stik z otrokom, mama ima pa nenehno ta občutek, da je mogoče res preveč prijazna, po drugi strani pa tudi ona ni imela takega pristnega stika s svojo mamo, te bližine, in nekak je nekje deleč v zadi, kar ustreza v bistvu, da se hčerka sama zaposli zaradi tega, ker nima modela, ker sploh ne ve, kaj naj z njo počne. Mogoče poznate ta občutek in nekaj vam povem, ne obsojajte, dragi starši, tisti, ki te zgodbe ne poznate, zaradi tega, ker ta zgodba se vam lahko zgodi jutri. To je tako tipična najstniška zgodba, da mislim, da je malo katera družina, ki tega ni dala skozi. A ne? Da ko najstnik pač spremeni svoje vedenje, se odmakne in mi pademo v paniko. Obstajajo načini, kako najstnike zbezati z njihovih kotičkov. Ampak najprej moramo razumeti njihove potrebe. Ena temeljna potreba, ki jo ta najstnik ali pa najstnica kaže, ki se zapira v svoj svet, je potreba po avtonomiji, potreba po samostojnosti, potreba po zaupanju. Zdaj tisti starši, ki imate občutek, da je v tem času otrok preveč ali skos na telefonu, jaz v tem videu ne bom govorila o tem, zaradi tega, ker sva o tem z Albertom posnela spletni tečaj Otroci in telefon, kjer zelo podrobno razloživa, kaj je pomembno pravzaprav pri teh elektronskih napravah, ne samo pri telefonu, v naših odzivih in kaj pomeni jasno postaviti meje pri teh zadevah. In to se ne da povedati v 10 minutah. Ja, no, skratka.
Rekla sem, da se tega otroka da zvabiti ven iz njegove sobe. Tega otroka lahko zvabimo ven iz njegove sobe samo na način, da razumemo njegove potrebe, da znamo do tega razviti empatijo in da se znamo odzivati na tak način. Jaz razumem, da si ti želiš biti velik sama in tudi razumem, da ti grem na živce. Je pa tako, da moja pričakovanja so taka, ker te pogrešam, ker sem rada s tabo, da bova nekaj časa na dan preživeli skupaj in lahko počneva stvari, ki jih imaš ti rada. Skratka, da mi starši pridemo v bližino naših otrok in delamo z njimi tisto, kar si oni želijo, ne to, da morajo oni skozi delati to, kar mi od njih zahtevamo. In to je zelo, zelo velika sprememba v tem obdobju najstništva. Starši, ki imate stik s svojimi otroki, s tem ne boste imeli prav hudih težav. Parkrat boste mogli omeniti, pa reči, pa se kaj pohecati, humor je super zadeva. Zraven boste mogli pa sprejeti, da dejansko bo otrok več v svoji sobi, da bo mlajši brat skozi bolj beden, da bo mlajša sestra skozi bolj bedna. To pomeni, da tukaj ves čas lovite ravnotežje med tem, da ga pustite, da mu dovolite, da mu pokažete, da razumete to potrebo, da mu zaupate, kadar je tam v svoji sobi sam. Hkrati ga pa vabite v svoj svet z nekimi privlačnimi zgodbami. Eni boste zdaj rekli, a zdaj se bomo imeli pa sam fajn, pa bomo samo uživali. Lejte, ne, jaz sem z mojimi najstniki pucala hišo, pa smo se imeli zelo dobro. Ampak zraven smo poslušali njihovo glasbo. O tem vam govorim. Skratka, da prilagodimo čas, da prilagodimo vzdušje temu, da imamo v hiši najstnika. Sicer pa izbirate med tem, da imate tisto napeto vzdušje, ki se vas najstnik prikaže, ki bi kar zrak lahko rezal. Jaz se tega vzdušja zelo spomnim, ki je bilo vse fino, fino, fino. In potem je prišel najstnik, ki je bil najstnik v stiski, v čustvenih procesih, v življenjskih vprašanjih, ki se je držal grdo, ki pač se nikaj dosti izražal, ki je bil v glavnem tih, ki se je v glavnem zapiral v sobo. In mene je kar v želodcu stisnali. In Alberta isto. In pa smo tam sedeli, kaj ni kupi nesreče in noben nič ni rekel, zato ker ni vedel, kaj naj reče. Ampak jaz vem, da je najstnik takrat čakal, da mu bova midva, ki sva odrasli v sebi, prišla nasprot. Da bova midva znala vprašati na način, ki ne bo usiljiv način, ki bo način, lej, meni je mar zate, jaz se zanimam zate. In pol ga nekaj vprašate in reče, v redu je, ali pa ne bi se o tem pogovarjal in potem nam spet zmanjka. Ne? Utihnemo. Ko vam najstnik reče, ne bi se o tem pogovarjal, lahko rečete, lej, razumem, da se ne bi o tem pogovarjal. Tudi jaz se kdaj v kakšnih stvarih ne bi pogovarjala. Če boš pa kdaj želel se o tem pogovarjati, sem pa tukaj. Tako da lahko prideš. In zelo velikrat se zgodi, da ne mine pol ure, ko ta najstnik pride in se začne o tem pogovarjati. On samo rabi dovoljenje, da izbira svoj čas, da izbira svoje razpoloženje, da izbira svoj način in da ima tudi svoj svet in neke stvari lahko zase. A ne? To se pravi, da mi svojo usiljivost, svoje skrbi mrčken odmaknemo. Jaz vam eno stvar povem. Jaz, če bi zdaj se mi še enkrat po vseh teh izkušnjah, ki jih imam, z najinimi otroki, s knjigo, ki sva jo napisala, z vašimi zgodbami, na katerih delava, mislim, meni je včasih, pač ne more mi biti žal, ker sem bila taka v tistem obdobju, ampak tako si mislim, koliko sem si utežila življenje. Z milijon enimi skrbmi, ki bi jih lahko preprosto odložila in se obnašala drugače, vedenja bi lahko imela drugačna do mojega otroka. In bi stik bil večji. Pa še jaz, ki si mislim, da smo se imeli kar dobro, ki so bili najstniki. A ne? Tako da, ja, potem je pa tukaj še vaša zgodba. A ne? Kako je bilo, ko ste vi bili najstniki?
Daj si zamislite, recimo, kaj vaš otrok potrebuje, kako pridete do tega. Vi nimate modela, niste imeli stika z vašim staršem, imeli ste občutek, da jim ni mar. Dajte si zamisliti eno vašo zgodbo, ko ste bili najstniki. To je zdaj naloga. Zamislite si, kako ste se počutili neslišane ali pa prizadete ali pa odveč ali pa da ste imeli mogoče občutek, da se celo posmehujejo, norčujejo ali pa da vam prepovedujejo nesmiselne stvari. Dajte si zamisliti eno to zgodbo, spomnite se jo, pejte v svoje občutke. In si napište, kako ste se takrat počutili, ko se vam je to zgodilo. In eno pomembno vprašanje si postavite. Kaj bi jaz takrat rabil od mojih staršev, pa nisem dobil? In dobili boste odgovor. Ta odgovor bo težko spraviti v življenje, zaradi tega, ker boste mogli jeti čez en proces, ker bo to nekaj drugačnega, kot ste navajeni, ker bo to nekaj drugačnega, kar je vam domače, kar je vam varno. A ne? Ker ste nek svoj sistem varnosti vzpostavili, ker ste bili najstniki. Ampak jaz verjamem, da to zmorete. To je nekaj, kar pač smo delali na delavnici uspešna komunikacija z najstniki, ki je zdaj v času karantene pač še nisva naredila nobene. Je pa tukaj noter, a ne, tudi vse bogatstvo tega sveta. To so najvodila za najstarše. Preko teh vprašanj lahko pridete do vseh teh odgovorov. Kaj moj najstnik potrebuje in mu jaz ne znam dati zato, ker jaz nisem imela takega modela in kako lahko do tega pridem, da mu bom to znala dati. To je delo, ki ga moramo starši v tem obdobju opraviti. Jaz moram reči, da midva z Albertom sva kar garala in da je mogoče to ena stvar, na katero so najini otroci najbolj ponosni. To se pravi, ne na to, kaj sva jim omogočila, ampak na to, da sva se midva spreminjala. To jim res, to vem, da jim res velik pomen. Tako da ja, vaš najstnik vas potrebuje drugačne, potrebuje, da jim naredite svet mehak, zabaven, ko pridejo z sobe, da pozabite na tistih 8-9 nepovezovalnih navad, ki so jim gradil v knjigi na strani 80 napisane. Uporabljajte povezovalne navade. Ker ko vas najstnik zagleda, se tisti trenutek odloči, a bo ostal v vaši družbi, a bo raj stekel ven. Zdaj vas pa lepo prosim, da delite tale video čim več staršem, da od spodaj napišete kakšen komentar, zelo bom hvaležna, na YouTube-u napišite komentar, tam drugač, kaj ga prej vidim. Napišite, kako vi vašega najstnika zvabite sobe, da boste pomagali drugim staršem in seveda stisnite en lajkac, zaradi tega, ker, a veste, to se meni tako fajn zdi. In se vidimo v naslednjem videu, kjer bomo spet delali lepši svet. Čau, čau!